dan smo lahko slišali, da so tri ekonomisti pa štiri teorije. Ne? Danes je dr. Matej Lahodnik govoril o dveh ekonomistih pa treh teorijah. Ampak je bilo lepo, nekaj pa bi lahko njihova stališča postavili tukaj na, tudi na skupni imenovalec. Ne? Ampak vendar ne, mi dovolite nekaj vodnih misli. Jaz se spomnim, nekatere tudi analize so ukazali že pred desetletjem, da so slovenske banke izjemno nekonkurenčne. In da je nekonkurenčnost bank en glavni kriterij, da je slovensko gospodarstvo in slovenska družba nekonkurenčna. A to so že stari podatki, ki so kazali na to, da je bil slovenski bančni sistem relativno dobro zaprt, zato ker je seveda glavne banke so bile državne, se jim ni trebalo dovolj truditi, modernizirati, zniževati stroškov in tako naprej. Zato ker smo večkrat dokapitalizirali recimo njihovo poslovanje. Jaz se spomnim enega iz leta z dr. Bučnikom pred 20 leti, ali pa mogoče še mesec maj, na Dolenjsko, ko je bila velika debata o prvi dokapitalizaciji takrat iz Ljubljanske banke. In takrat je imel veliko vprašanj in veliko dilem. No in je pristal na prvo dokapitalizacijo s tem, da je, to se tako živo spomnil, rekel, naj potem pa shodi sam. Ne? Ampak mi smo vseeno bančni sistem, zlasti Ljubljansko in Mariborsko banko, nenehno sproti dokapitalizirali. Zato se zdaj sprašujem, kakšna pa je alternativa, če ste zavračate koncept slabe banke? Ne? Ali bomo nadaljevali po isti poti kot doslej? Če je res to, kar pravi dr. Alhar, da slovenski bank ni mogoče prodati. Nekateri, kot je, mislim, da dr. Damjan dejal, da bi jo težko za en evro. Ne? Istočasno se sprašujem, ali je to rešitev, recimo, še nadaljne dokapitalizacije banke. Jaz mislim, da ne. Da je treba presekati enkrat te zgodbi in da ima javnost, pa recimo tudi zunanji, pač prvico pogleda tudi na vse to, kar se je dogajalo v zadnjih 30 let. Dogotovo so bili takvi krediti o enem takem zadnjem političnem, je govoril moj predhodnik. In to je treba videti in pogledati. In jaz, recimo, če bom izvoljen, si bom resnično prizadeval za to, da se tem stvarem pride na plano. Mi smo imeli ne samo bančni sistem zelo zaprt. Ker to je odličen fev, če si zaprt, da spustiš dovolj kontrole noter, pa še dokapitalizirajo te. Ne? Imeli smo tudi druge družbene podsisteme dovolj zaprte. Tudi energetika, pa tudi industrija. Pri nas je bilo pred desetletjem, izmed vseh tranzicijskih držav, smo imeli mi najmanj tujih investicij. Zato, ker je relativno zaprtemu gospodarskemu sistemu, oziroma lastnikom in upravljalcem tega sistema, to ustrezalo. Im je to ustrezalo, takrat so se lahko ustvarjali kar velike dobičke in profite. Ampak jaz mislim, da zdaj čas, da bo ta kriza tudi pripeljala do tega, da bo konec te zgodbe, recimo nekega korporativnega upravljanja z gospodarskim sistemom, dokaj zaprtega. Če nismo sami uspeli v tranziciji od dovolj odprej gospodarskega sistema, bančnega sistema in tako naprej, nas bo pa to prisilila kriza. Je pa res, da bomo to plačevali, da plačali dolgo, da plačevali vsi. Na tak ali drugačen način izhoda iz te krize, zlasti bančne krize. Jaz sem prepričan, da je bančni menedžment bil verjetno eden izmed najmanj sposobnih ali pa ne bolj odvisnih od nevidne roke politike. Ne? In zaradi tega imamo tudi dosti takih slabih političnih kreditov, čeprav roko na srce in so tudi mednarodne razmere vplivale na slabo situacijo. Zagotovo, tudi z Lehman Brothers ima slovenska država nekaj upraviti. Ne? Dobro, glavno je to, torej še da ponim vprašanje, kaj pa je alternativa, če ne slaba banka? Ne? Kaj pa je alternativa, če ne izhod države iz bančnega sistema? Če se doslej država izkazala kot dokazano, kot zelo slab gospodar. Pa tudi sicer se večkrat sami vprašamo, kaj pomeni biti država lastnik. Kaj to v praksi pomeni? V praksi to pomeni,
da politika nastavi določene ljudi in jim da določena polnomočja v roke, da odločijo v nekih velikih odločitvah v posameznih sistemih. Pazite, to je to. Ni nobene velike zgodbe nacionalne med teh sistemih. Jaz mislim, da je glavna dobrobit, dobrobit državljana kot takega, ali pa ljudi, blaginja. Ne pa, da je država čim večji lastnik teh podsistemov. In danes se je spet pojavila ena stranka, ena politična sila, ki je v preteklosti imela od nacionalnega interesa največ koristi, ki ponovno poskuša zaustaviti recimo transparentno upravljanje z državnim premoženjem in pa z odprodajo do tega. Tako da bo tudi tukaj ponovno politiki težko doseči konsenz. Dobro. Hvala lepa.